Šmitkovem večeru. Žal smo znova prisiljeni na pogovor in druženje na Zoomu, ampak to nam seveda daje priložnosti, da se pogovarjamo tudi s kolegi in kolegicami, ki delujejo v tujini. Kot ste lahko videli v napovedniku, se bomo danes pogovarjali z doktorico Andrejo Mesarič, ki je trenutno zaposlena na oddelku za vzhodnoevropske študije Filozofske fakultete Karlove univerze v Pragi, kjer je v bistvu podoktorska raziskovalka. A tudi vi slišite neko škripanje, se upravičujem, ampak to samo pri meni. Nekaj čudenega je, ne vem, če bi pisala škripanje, kot če bi čez nek film malo govorila. Aha, ok. Bom dala mogoče bolj na glas, če bo te pomagali. No, skratka, Andreja trenutno dela kot podoktorska raziskovalka na projektu, ki se osredinja na sovjetski vpliv na politike spola v Bolgariji in na območju nekdanje Jugoslavije. Sicer je Andreja zagovarjala doktorat na našem oddelku leta 2011, v katerem se ukvarjala z islamskim preporodom v Bosni in Hercegovini, predvsem z oblačenjem muslimank in muslimanov v Sarajevu. In o tem doktoratu se bomo še pogovarjali, ker pravzaprav na tem projektu, na katerem trenutno dela, v bistvu nadaljuje to svojo raziskavo. Sicer je bila Andreja tudi zaposlena na oddelku kot mlada raziskovalka. Kot lahko razberete pa iz samega naslova današnjega večera, se pravi med raziskovanjem in delovanjem, antropologija v institucijah in svetu neprofitnih organizacij, pa se bomo posvetili tudi njenem delu v nevladnih organizacijah, kjer je delovala predvsem od leta 2011, ko se je preselila v London. Skratka, na nek način bomo kronološko sledili Andrejni karieri, kjer se bomo v bistvu premikali skupaj od študija, doktorske raziskave, pa potem do delovanja v nevladnih organizacijah, pa znova povratku v akademski svet. Sicer moram na začetku kar omeniti, da bosta danes v veliki meri vodila pogovor študentki, in sicer Eva Bernard in Dagmar Naret, ki sta tudi pripravili kar nekaj vprašanj na podlagi prebiranja tudi del, ki jih je napisala Andreja. Vsekakor bo pa na koncu tudi dovolj časa za morebitna druga vprašanja iz publike, tako da si jih lahko zapisujete. Moram še omeniti, da današnji pogovor snemamo in upam, da se vsi tudi strinjate s tem snemanjem. Skratka, začeli bomo mogoče z enim takim splošnim vprašanjem za Andrejo. Andreja, hvala, ker so si vzela čas. Hvala za vabilo. Si danes oziroma nocoj z nami. No, skratka, mene najprej zanima, kako se mogoče spominjaš študija na oddelku. Skupaj sva sedeli v študijskih klopeh, si celo delili stanovanje v času terenske raziskave, pa potem tudi se malo mučili o pisanju doktorske disertacije. Ne? Tako da, kako zdaj mogoče po desetih letih plusa, ne, sama vidiš prednosti, slabosti študija na našem oddelku, kaj se ti zdi uporabno glede na tvoje dosedanje izkušnje v raziskovalni sferi, pa potem tudi v nevladnem sektorju? Je ta moja študijska pot na nek način je bila zelo dolga in zdaj, ko si govorila o tem, kako pač sva delili si študijske klopi, ampak v bistvu jaz sem se vpisala na oddelek leta 98, se pravi mnogo dal nazaj kot pa 10 let in nekako, kar je meni v spominu najbolj ostalo, kar se tiče študija na oddelku, je nekako družabnost oddelka. Kar se tiče samega študija,
se mi zdi na to, kar je največji vtis pustil, ne samo na meni, ampak tudi, če se tako spomnim pogovorov sošolcev, je, da ti nekak študij antropologije spremeni nekak pogled na svet. Ampak nekako tudi to, ja, ta družabnost in ne mislim samo družabnost na recimo na kavah po predavanjih, ampak dejansko na neka dolgoletna prijateljstva in tudi na mnoga potovanja, na katera smo se odpravili skupaj z raznimi sošolci. In nekako mogoče dober primer ponazoritve tega, kako je nekako študij antropologije dal drugačno izkušnjo od mogoče marsikaterega drugega študija, recimo na absolventski izlet, ki se večina študentov odpravljala množično v Španijo in Grčijo, naš letnik se je odločil, da mi bomo šli pa v Romunijo. Ker sicer, ne vem, po eni strani je bila mogoče tudi stvar tega, da smo se trudili biti čim bolj alternativni, ampak je pa mislim tudi posledica tega, da pač nas je mogoče zanimal kaj drugega kakor poprečnega študenta in mogoče je bilo to že nekaj, kar je bilo del nas, da je to sploh razlog, zakaj smo ta študij upisali, ampak mogoče pa vsaj deloma tudi posledica študija kot takega. Konc koncev smo se tudi med samim študijem odpravili na razne terenske vaje in razne ekskurzije, ki so nam dale nek tak posebno izkušnjo študija, ki se mi zdi, da jo težko dobiš druge, pa mogoče tudi na drugih oddelkih antropologije, ne, ker sem se pač pogovarjala pol kasneje s kakšnimi drugimi antropologi. Se mi zdi, da nisem mogoče, da je bilo vprašanje širše, če me lahko spomniš, kaj bi še želela slišati. Ja, ne, kako v bistvu z današnje perspektive, glede na vse izkušnje, ki jih imaš, ne, kako pravzaprav gledaš mogoče tudi na sam program oddelka, sicer, ko si se ti upisala na oddelek, ki tudi, ko sem jaz, je bil precej drugačen, ja, ne, zdaj je v bistvu prišlo do resne transformacije, ne, programa, tudi v času, že ko smo mi študirali, se je to dogajalo, ne. Ja, ne vem, meni se zdi, da mi je ta program nekak, da, v to mislim, da si sprašvala, no, tudi kar se tiče nevladnih organizacij, nekak dal neko širino in fleksibilnost, ki mi pol pomagala pač najde to svojo pot v nevladnih organizacijah. Ni me usposobil za neko konkretno vlogo v določenem tipu nevladnih organizacij, ampak neko to zmožnost prilagajanja in iskanja neke svoje niše. Ok, hvala. Mogoče se k tem vprašanju še nekoliko vrnemo potem bolj na koncu. Zdaj bi se mogoče pa bolj koncentrirali na tvoje zanimanje za politike spola, islam in predvsem muslimanke, čeprav zdaj, ko sem še enkrat prebrala naslov tvoje doktorske dizertacije, čeprav sem jo že večkrat brala, ne, in tudi spremljala ob nastanku, sem ugotovila, da imaš v naslovu tudi oblačenje muslimanov v Sarajevu, pa se v bistvu tega segmenta pravzaprav niti ne spomnim, ker je v bistvu bil fokus bolj na ženske. Tako da, mogoče, kaj te je vodilo k tej temi, že za diplomsko nalogo si se s tem začela ukvarjati, pa potem bo Dagmar še prevzela naprej ta segment. Če mogoče najprej začnem s tem naslovom, ki si ga omenila. Ja, je dejansko več, bistveno več o muslimankah kot o muslimanih tem doktoratu, ampak kar se tiče konkretno oblačilnih praks, so tudi oblačilne prakse moških bile zelo relevantne, ker v veliki meri sem se jaz v doktoratu ukvarjala s tem notranjim razločevanjem med muslimani in z različnimi pogledi na to, kakšen islam je legitimen v bosanskem kontekstu.
In tukaj so oblačilne prakse moških bile tudi lahko zelo relevantne. Tukaj konkretno mislim na oblačenje salafistov z dolgimi bradami, z zavihanimi hlačami, ki so jih zelo jasno v očeh večine označile kot nekakšen tujek v bosanski družbi, recimo temu. Ampak v končni fazi mene na začetku so zanimale oblačilne prakse oziroma predvsem pokrivanje žensk, ampak v končni fazi bil ta doktorat bistveno obširnejši kot samo v oblačilnih praksah in se nekako posvečal in bolj splošno tem nekako pogovorom in nesoglasjem o tem, pač kakšen islam naj bi bil primeren za bosanski kontekst, ampak po drugi strani pa tudi nasploh temu nekak načinu religioznosti, ki je razširjen med ljudmi, ki so zdaj v zadnjih desetletjih se bolj obrnili k veri in nekak črpajo iz vere kot, oziroma gledajo na vero kot neko vodilo v vsakodnevnem življenju. Tako da v končni fazi večina mojega doktorata sploh ni v končni fazi potem bila oblačilnih praks, čeprav bilo to moja osnovna stvar, ki me je pritegnila. Glede tega pač drugega dela vprašanja oziroma glavnega vprašanja, ki si mi ga postavila, zakaj ravno ta tema. Ja, jaz sem se s to temo začela ukvarjati, se pravi s temo pokrivanja muslimank, že v diplomski nalogi in to pa zato, ker je bilo to ravno v tistem obdobju, ko je v Franciji bil sprejet zakon, ki je prepovedoval pokrivanje v javnih institucijah in me nekako v bistvu to nekako najprej pritegnilo in sem za diplomsko nalogo sem večinoma naredila nek tak, recimo temu, pregled literature in primerjavo pokrivanja muslimank v različnih kontekstih, tako zgodovinsko kot v različnih družbenih in kulturnih kontekstih. Sem že takrat za diplomo upravila tudi par intervjujev z muslimankami v Sloveniji, ampak večinoma se je šlo v diplomski nalogi za nek tak pregled tega, kaj vse lahko pokrivanje pomeni in kakšnih vseh različnih kontekstih se pojavlja. In potem za doktorat sem se pa odločila pač nadaljevati nekako to raziskovanje, ampak na primeru Bosne, zato ker nekako v diplomski nalogi je bila moja glavna ugotovitev to, da je vse nekako odvisno od konteksta. In potem me je pa zanimalo na nekem pač konkretnem primeru to bolj podrobno raziskati. In Bosna je bila pač na nek način najbolj dostopen način raziskovanja te teme. Tudi tiste muslimanke, ki sem jih intervjuvala za diplomsko nalogo, so bile večinoma bošnjakinje, tako da je bila tudi to povezava. Ampak sem pa pol in na začetku me je, ko sem začela doktorat, zanimal predvsem nekak te simbolni pomeni pokrivanja in tudi pokrivanje kot nek politični simbol oziroma tudi sredstvo nekega oblikovanja političnih identitet. Ampak potem, ko sem delala teren, sem ugotovila, da je saj pač v kontekstu Sarajeva, kjer sem delala teren, ta zgodba bistveno bolj zanimiva, kot sem mislila. In da se v marsaj, to je sicer zdaj že toliko let nazaj, ampak marsikatera literatura, ki sem jo pregledovala takrat za diplomo, da je mogoče preveč poudarjala ta simbolni vidik in podcenjevala dejansko vlogo religioznosti v življenju teh žensk. Ok, hvala. Zdaj pa približno vemo, zakaj vas je nekako pot vodila v Bosno in zakaj ženske. Mene pa zanima, če bi lahko mogoče malo pisali, kako v bistvu se šli naprej, kaj je v bistvu zrasel interes,
kako ste nekako navezali stik, ta proces raziskovanja, koliko časa tudi ste pravzaprav preživeli v Bosni vse skupaj, tudi za doktorsko dizertacijo? Vse skupaj sem imela 10 mesecev terena, ampak to je bilo preko večjih let. V bistvu šla sem dvakrat za 3 mesece in pa še večkrat za krajša obdobja. Večinoma leta 2007-2008 je bila večina terena opravljena. Jaz sem v bistvu na začetku, jaz sem v okviru magisterija, se pravi, jaz sem pač po diplomi vpisala magisterij, ampak sem potem prišla direktno na doktorski študij, tako da nisem napisala magisterske naloge, ampak sem v doktorsko. Ampak v okviru tega magisterskega študija sem imela kot enega izmed izbirnih predmetov, sem imela na Univerzi v Sarajevu na fakulteti za islamske študije in moji prvi nekak stiki, ki sem jih navezala na terenu, so bili preko te izmenjave. Sicer sem, nisem tam hodila na redna predavanja, sem pa precej časa na začetku, to je bilo 2005 ali pa 2006, sem na začetku precej časa preživela v knjižnici in tam spoznala zelo, zelo veliko študentov in potem preko njih še precej drugih ljudi. In kar je što meni takrat verjetno precej vprit je to, da so nekak, ko so ljudje zvedeli, s kakšno temo se ukvarjam, da so nekak želeli mi pač pokazati nekak svoj svet. Nekak nisem doživela reakcije, da zakaj se pa jaz zdaj s tem ukvarjam, ampak so nekak, ko sem rekla, da me pač zanima dejansko, pač, da me zanimajo izkušnje muslimanki, ne samo neka ta medijska reprezentacija, recimo kot je bila vezana takrat na Francijo in podobno, so ljudje zelo radi govorili z mano in potem sem spoznala tudi precej preko, se pravi preko teh študentov, sem spoznala precej njihovih prijateljev, tudi sem šla z njimi na razne nevladne organizacije, s katerimi so bili nekateri izmed njih povezani, ali pa na precej je bilo po raznih in nevladnih organizacijah in tudi po džamijah nekih dogodkov za mladino, raznih predavanj, raznih druženj, tako da v končni fazi večina ljudi, s katerimi sem se v končni fazi družila, so bili povsem nevezani na te študente, s katerimi sem najprej vzpostavila stik. To mi je šlo nekako tudi vprit, da je v Sarajevu zelo pač razširjena navada posedanja po kavah, po mestu, ker je močno olajšalo, ker je naredilo moj teren precej bolj prijeten, pa tudi močno olajšanje navezovanje novih stikov. In tudi precej te, verjetno tudi moja starost pomagala, zato ker sem spoznala tudi določeno število žensk, ki so bile starejše, ampak večina teh žensk, katerimi sem se družila, so bile tam nekje med 20 in 30 let, mogoče do 35 in to je ravno generacija, ki je največ se družila in po teh, po teh druženjih po nevladnih organizacijah in džamijah in tudi po teh kafičih, ki so jih imenovali islamski kafiči, se pravi lokali, kjer glavna neka ključna lastnost je, da so bili to lokali, kjer se ne streže alkohola, ampak so se pa nekako sovladala neka tudi druga neuradna nekak pričakovanja glede tega, kako se bo ljudje tam obnašali, da so se pozdravljali z islamskimi pozdravi, da se pari niso dotikali med sabo in podobno. Tako da sem, da je nekako ta moj teren bil nekako razpet med, prostori namenjeni nekako bogoslužju in povsem družabnimi prostori, ampak za vse te prostore je nekako
veljalo med temi mojimi sogovornicami, da so to prostori na takšen ali drugačen način povezani z islamom. V bistvu ste napisali kar nekaj znanstvenih člankov, no, kar se tiče Bosne in žensk in tako naprej, in me zanima, a v bistvu so ta raziskovalna se tudi pojavljala sproti, že ko ste bili tam in potem se potem teoretizirali ven iz tega, izven svoje etnografske raziskave. Ja, se pravi, jaz sem objavila, mislim, da 4 članke iz doktorata, ampak sem jih objavljala skoraj da celo desetletje potem, ko sem zaključila doktorat. To je pa v veliki meri zato, ker sem takoj po doktoratu začela pač delati v nevladnih organizacijah in nisem imela toliko časa, kot bi ga imela sicer, da bi te članke napisala hitreje, tako da so se nekako preko večjih let izkajali. Tudi seveda za vsakega je bilo potrebno povprečju 2 leti od tega, da je bil napisan, da je dejansko išel. Tako da ja, v bistvu vsi te članki so nekako izhajajo iz tega, kar je že v doktoratu. Tudi precej teorije je že v doktoratu, določene stvari pa sem pač potem še razvila naprej teoretsko, ja. Že ravno omenjamo teorijo. Ena izmed, vsaj meni se zdi, ena izmed takih težjih stvari, ki pride po tem, ko je etnografsko delo že upravljeno, je ta analitičen skok. Ne? Torej, da ni samo opis, ampak je tudi mogoče sinteza, pa kakšna razlaga in tako naprej. Recimo, v eno izmed svojih člankov sem tako videla, da je neomenjena recimo Weberova tipologija avtoritete in me zanima, kako v bistvu se lotiti neke take teoretizacije etnografskega dela, recimo, in pa sintetiziranja potem tako v vsakdanjem življenju, ko smo v etnografskem delu, pa mogoče tudi kasneje, kako ste vi mogoče naredili ta preskok? Mene v bistvu pri pisanju doktorata, ne to potem pri pisanju člankov, ampak pri pisanju doktorata mi bo v bistvu najtežje ne toliko ta dimenzija, v bistvu še korak nazaj, najtežje mi bilo preliti neko izkustveno znanje v pisno obliko. Nekako se mi zdel to in še zdaj ne znam točno pojasniti, kako mi je v končni fazi uspelo, ampak to je pa meni najtežje. Ker imaš imaš tudi določeno količino transkripcij intervjujev, ampak zelo veliko nekih izkušenj, interakcij z ljudmi in izkušenj določenih prostorov in nekako kako to povzeti v pisni obliki, to je bilo meni nekako najtežje. Kar se tiče teorije, pa jaz nekako zmeri pristopam iz samega etnografskega materiala. Nikoli ne pač se odločam za določen teoretski pristop, pa pol gledam, kako bi ustrezal materialu. Nekako zmeri pogledam, kaj imam v gradivu in kaj mi pač to gradivo pove. Tako da na žalost nimam nekega zelo koristnega nasveta, kako se tega lotiti. Ampak ja, nekako izhajam iz tega, da vidim, kaj mi zdaj to gradivo govori in kako mogoče ustreza teorijam, ki jih sicer poznam, ampak ja, izhajam iz gradiva, ne iz teorije. No pa, eden izmed člankov je bil o glihto, torej še šerija datingu, zmenkovanju, kakor pač bilo, ko še smo rekli. Kako ste se recimo lotili tovrstnih tem? To bi mogoče za določene lahko bilo taka osebna stvar. Ste prej sicer omenili, da so bili dosti odprti, pa da je bilo zanimivo tudi o tem govoriti, ampak mogoče, kako ste pristopili kakim bolj nerodnim vprašanjem pa temam? Ko sem jaz delala teren, v bistvu to sploh ni bila neka tema, na katero sem se nekaj izrecno osredotočala. To je bila neka tema, ki se je na nek... In zdaj, ko gledam za nazaj, me preseneča, zakaj se nisem. Mogoče bi mogla že predvidevati, da je to pomemben aspekt tega, kar raziskujem. Ampak to je bila neka tema, ki se je nekako pojavila spotoma.
Medtem, ko sem se jaz pač dobivala s temi ženskami po raznih kavah in tudi po teh drugih prostorih in izpraševala o marsikateri drugi stvari in o njihovih izbirah glede oblačenja in o njihovem nekako spoznavanju z vero, pač, kako so prvič se nekako obrnile k tem bolj vernosti v vsakodnevnem življenju, s tem, kako nekako so iskale znanje o islamu, ki zanimalo me je to, ja, pač te viri avtoritete. Nekako spotoma, ko sem se osredotočala na te neke druge teme, je dostkrat pogovor nanesel na zadeve povezane z iskanjem partnerja. In to v bistvu tudi pogosto, kaj jaz recimo, ja, se sem opravila določeno število intervjujev, pa se tudi občasno dobivala z ljudmi posamezno, ampak jaz sem se zelo pogosto pridružila neki skupini v pogovoru. In so te njihovi pogovori pogosto nanesli na to. Tako da je nekako to čisto nekaj, kar se je pojavilo spotoma in ta moja starost oziroma mladost je bila tudi koristna pri tem. Jaz, ker sem prvič, ker sem začela delati ta teren, sem bila stara, mislim, da 25 ali 26 let, se pravi, je večina teh žensk bilo mojih vrstnic in sem pač slučajno prisostovala njihovim pogovorom in tudi nekako se potem vključila v njihove pogovore. In je tudi naneslo, to mislim, da celo omenjam v tem članku, je tudi nekako pogovor nanesel na to, recimo z enimi puncami sem se pogovarjala o nekem mladinskem druženju v eni džamiji, pač kamor so hodile in sem jih nekaj spraševala o tem samem druženju in je ena rekla, ja, včasih smo bolj pogosto šle, zdaj ne gremo toliko velikrat več, včasih smo šle večkrat, ker je imela vsaka kakšnega ugledanga, zdaj pa pač nimamo, pa ne gremo več toliko pogosto. Se pravi, to ni na nek način, mogoče, če bi delala z drugo generacijo, pa da jaz ne bi bila tudi tista generacija, da bi to bila bolj delikatna vprašanja, ampak tako so pa nekako zelo pogosto same napeljale pogovor na to. No pa še za konec tega dela pogovora. Zdaj, mnogo se jih je ukvarjalo z antropologijo spola, veliko se jih še bo, to je ena, se mi zdi, taka omniprezentna tema. A imate mogoče kako mnenje, kaj je bilo že, kaj se vam zdi, da je bilo že preveč raziskanga in je nekaj, kar je bilo premalo raziskanga in bi se mogli bolj sfokusirati na tisto drugo stvar? Ne vem, kaj je bilo preveč raziskanga, si nekako ne vem, če upam komentirati, niti ne vem, kaj točno bi izpostavila. Kar se tiče tega, kaj je bilo premalo raziskano, bi vse kako rekla moški in moškost. Seveda te raziskave obstajajo, ne da jih, da ne obstajajo, ampak definitivno je nekako neka diskrepanca. Tudi trenutno jaz zdaj v Pragi predavam, imam predavanje o islamu in spolu v vzhodnji Evropi in ko sem jaz pač tudi iskala literaturo, ki pač, da bi jo dala študentem za brati in tudi, ko sem pripravljala predavanja, je bilo zelo težko najdeti stvari o moških. So obstajale in lahko bi pač tudi rekla v redu, to je zelo specifična tema, ni pač antropologija spola nasploh, ampak res se opazi razlika, tako da to je neka taka najbolj pač očitna perspektiva, bi rekla, ki manjka. Hvala, mogoče še jaz za konec tega sklopa. Ne? Zdaj se v bistvu ukvarjaš predvsem s tem vplivom sovjetskih politik spola, ne, na muslimanke v Jugoslaviji, ne, v širšem kontekstu. Pa kaj so v bistvu te neke nove teme, ki si jih odprla? Ne? Skratka, kaj je zdaj fokus v tem projektu, v katerem trenutno delaš? Ja, ta projekt, kot si rekla, sam projekt pač se fokusira na sovjetski vpliv na tako jugoslovanske kot bolgarske komunistične politike spola, konkretno kot so se nanašale pač na muslimane.
Ampak jaz, pač to je projekt, na katerem je zaposlenih 5 raziskovalcev. Tako da jaz osebno se ne ukvarjam s tem vplivom. Jaz se ukvarjam z vplivom muslimanskih modernistov iz obdobja med obema vojnama in nekaterih še spoznega Habsburškega obdobja, z njihovim vplivom na komunistične politike spola glede muslimanov. Ker se pač ta sovjetski vpliv seveda je bil močan, ne da pač ni obstajal, ampak se pa potem na račun tega včasih zanemarja neki te pač drugi vplivi, nekako domači, bi se lahko temu rekla. In nekako pač gradivu, ki sem ga pač pregledovala, zelo veliko teh tem, ki se pojavijo v komunističnem diskurzu, so jih odpirali že muslimanski modernisti pred tem. Seveda so imeli pač drugačen pogled, kar se tiče tega, da so nekako smatrali islam kot kompatibilen z evropsko modernostjo oziroma so poskušali graditi neko pač alternativno muslimansko modernost, ki bi se vseeno lahko razvila v kontekstu Jugoslavije in kontekstu Evrope. Medtem, ko pač v komunističnem modernizmu ni bilo prostora za religijo, ampak kar se tiče pogledov na spolne vloge in na ženske, so bili pa v marsičem, ne seveda vsem, ampak marsičem podobne. Ne? In tukaj se gre tako za to, da so sploh videli ženske kot nek ključen problem, ki ga je treba nasloviti, že samo to po sebi. In tudi, da so boji videli v nekakva transformaciji žensk način, kako bi se transformirala cela družba. Oziroma pri muslimanskih modernistih se je šlo predvsem za nekako, kako bi se transformirala muslimanska skupnost, da bi nekako postala in bolj konkurenčna glede na pač ne muslimane tako v Bosni in Jugoslaviji, takrat medvojnem obdobju, kot tudi na nek sam vidik preživetja skupnosti kot take, se pravi, skupnost se mora modernizirati, da bo preživela, ne more se pa modernizirati brez tega, da se modernizirajo ženske. In del tega je bila tako izobrazba kot odkrivanje. In ta isti mehanizem se pojavi potem v komunističnem diskurzu s to razliko, da komunizmu se gre pa potem za nekak transformacijo celotne družbe. Se pravi, če ne moderniziramo muslimank, ne bomo modernizirali muslimanov nasploh in če ne bomo modernizirali muslimanov nasploh, naša družba kot cela ne bo pač modernizirana na takšen način, kot želimo. In tukaj na nek način bi se lahko tudi reklo, da pač ja, ta modernizem je že nekak skupna točka in je neizogibno, da se neke iste stvari pojavijo, ampak to, kar pa pač jaz zdaj raziskujem, je pa kakšni so bili te direktni vplivi. Kako so pač komunisti direktno črpali iz nekih argumentov in publikacij v medvojnem obdobju, pa tudi kako so nekateri izmed teh muslimanov, ki so bili vključeni v te debate v 20. in 30. letih, kako so nekateri izmed njih potem zasedli politične pozicije. Tako pozicije znotraj uradne islamske skupnosti, ampak tudi politične pozicije znotraj komunistične partije in kako je to nekako deloval kot vpliv, kot nekak pot, po kateri so te vplivi potekali. Ok, mogoče zdaj lahko gremo na drugo fazo tvojega življenja oziroma karijere, se pravi delo v nevladnem sektorju. Zdaj vsem vam je Sara poslala v chat en filmček, ki ga je naredila Andreja, ki se v zadnjem času ukvarja tudi bolj z vizualno antropologijo, bomo rekli. Skratka, jaz bi prosila mogoče, da si vsak sam zdaj ogleda ta kratek film. In se potem vrnemo čez, ne vem, koliko je dolg, nekih 10 minut. 8 minut. 8 minut. No, skratka, se vrnemo nazaj na Zoom, ko bo Eva prevzela vodenje.
Preden mi gre skočiva v področje nevladnih organizacij in pa na vašo zgodbo v Londonu, mogoče samo kratek oris o ozadju tega filma, kaj, pa tudi kaj je bil nekak njegov cilj? Se pravi, ta film sem jaz posnela proti koncu svojega bivanja v Londonu. Jaz sem šla v London julija 2011 in sem ostala potem do avgusta 2019. In ta film je bil narejen 2018, se pravi, ne to, kren sem šla. In nekako se jaz odločila ta film narediti, ker mi je te službe, ki sem jih imela v nevladnih organizacijah, so bile na mnoge načine zelo zanimive in zelo veliko sem se naučila, ampak pogosto mi je nekako manjkalo nekega tazga etnografskega stika. In sem z tega vidika meni nekako pol film potegnil. In jaz sem to žensko, ki je glavni lik v tem filmu, jaz sem jo pač spoznala preko nekega skupnega prijatelja, ki sem ga v osnovi spoznala v času študija antropologije, ker je on študiral antropologijo v Beogradu preko pač teh študentskih konferenc. In potem sem to Milico tudi spoznala že v Londonu preko njega, ker to sicer v filmu ni omenjeno, ker nekako ni to pomembno za pač glavno zgodbo filma, ampak ona je tudi diplomirana antropologinja. In nekako, zakaj pa, to je pač prvi del je bil, zakaj sploh film, drugi del, zakaj pa ta film, zato, ker se mi zdi, da je nekako, ne vem, to je bilo, pač v tem dobju je bil seveda Brexit zelo vroča tema, pač v Veliki Britaniji, in nekako s tem, povezano s tem je bilo tudi zelo veliko nekako in medijskega poročanja in tudi tako, ker sem se pač pogovarjala z ljudmi, zelo nekako nekak ta reprezentacija vzhodnoevropskih migrantov kot ljudi, ki iščejo boljše ekonomske priložnosti. Ker v moji izkušnji za veliko, ne moram reči, da to za nikogar ni res, ampak za zelo veliko ljudi, ki sem jih spoznala, to ni res. In se mi zdi, da njena zgodba to zelo dobro ponazori. In zato je mogoče sicer, kaj se nekako pojavi v filmu, je bilo vodeno tudi strani nje, ker je pač do določene mere sama izbirala, kaj so te teme. Ampak nekako zato je tudi naslov Londonski kompromis, ne? Ker nekako, ja, sej lahko marsikaj s tem pridobiš, da pač se preselaš v London, ampak marsikaj pa tudi žrtvuješ. In nekako se vidi, da film dobro pokaže, če mi je uspel ga pač tako narediti, kot sem si zamislila, lahko pač občinstvo to pove, nekako dobro to pokaže, da se ne gre za iskanje ekonomskih priložnosti, da se gre za izkušanje drugačnega nekako družbenega in kulturnega okolja. In da za marsikoga, vsaj v prehodnem obdobju, dejansko pomeni poslabšanje ekonomskega položaja. Tudi nekako je sicer sama ona vodila to pri snemanju, ampak sem se pa jaz odločila, da to zmontiram v film. In tudi, ker sem pač prikazvala ta film drugim ljudem, zelo nekako izstopa, nekako se vtisne v spomin ljudem tist prizor, ko ona v stanovanju, v kuhinji razlaga, kaj je njeno. Se mi zdi nekako zelo dobro ponazori, da se pač da se ne gre za to, za neko boljše življenje. Ja, se gre, ampak na zelo drugačen način boljše življenje. In ja, ne vem, če to pač odgovori, no, ampak to je nekako bil cilj. Ja, naj se tudi jaz recimo sem mogoče na ta način dojela ta film, da je ona pač to srečo, ki jo je nekako kazala v tem filmu, pač zamenjala za to udobje, ki ga mogoče do neke mere, pa to osebni prostor, ki ga primanjkuje. Ja, zdaj sva se že kar malo vrgle v teme, ki jih bova pokrivale. Zdaj
Najprej, kot je bilo že prej omenjeno, ste delala kot mlada raziskovalka na filozofski fakulteti, najprej v Ljubljani, potem pa še v Sofiji. Kako je pa pot potem pripeljala v London? Kakšen poseben razlog? V Sofiji nisem bila mlada raziskovalka, to sem imela samo fellowship, ampak ja, je pač bila pač akademska institucija. V London sem šla jaz iz večjih razlogov. Kot prvo, nekako se mi je zdelo čudno, da bi celo življenje bila na istem mestu. In so v bistvu že nekaj časa nekako čakala, da pač končam doktorat, da potem pač nekam grem. Zakaj pa konkretno London? Pa je pa nekako kombinacije tega, da sem si želela pač mogoče podobno kot Milica v filmu, neko to izkušnjo velemesta, multikulturnega okolja. Po drugi strani pa tudi zato, ker zakaj konkretno London, zakaj nekakšno drugo mesto, je pa tudi jezik, ker tudi se mi zdi, da Britanci zelo pogosto podcenjujejo. Nekako marsikdo, s komer sem govorila, ali pa tudi pač, ko bereš stvari, nekako imajo ta pogled, da je logično, da pač ja, je pričakovano, da ljudje iz bivših kolonij hodijo v Veliko Britanijo, da ni pa ljudem čist jasno, da je ta nekako vpliv tega britanskega kolonializma širši od samih konkretnih teritorijalnih kolonij, ki so jih imeli. Ker pač en izmed učinkov tega je to, da se večina sveta uči angleščino kot prvi tuji jezik. Ne? In to je razlog, zakaj toliko ljudi, ki se preseli v Veliko Britanijo iz Evrope, zakaj ravno v Veliko Britanijo? Zato, ker so se vsi učili angleščino kot prvi tuji jezik. Ne? In jim je bistveno lažje potem v angleško govorečem okolju najti zaposlitev kot, ne vem, v francosko ali nemško govorečem okolju, na primer. In zakaj pa nekak nevladne organizacije? Jaz sem v bistvu, že ko sem bila v Sloveniji, sem se v bistveno manjši meri, ampak sem se deloma že udejstvovala v raznih dejavnosti nevladnih organizacij, predvsem na področju beguncev in migrantov. In nekak po tistih dolgih letih nekak družbene izolacije v pisanju doktorata, se mi zdi, da sem tudi potrebovala neko družbeno okolje, ki je manj izolirano, kjer imaš vsakodnevni stik s sodelavci in z raznimi drugimi ljudmi. In bil je tudi pač, nekak sem si rabila prevetriti možgane, nekak sem rabila ta odmik od nekak akademskega raziskovanja. In v bistvu, ko sem se odločila za to selitev, niti sama nisem vedela, da bom ostala tako dolgo, kot sem. Zdaj, to je tudi šlo iz tega akademskega sveta v svet nevladnih organizacij, v malo bolj aplikativen svet. In v kakšnih vlogah ste se znašla, ker pač ni neka zaposlitev, ja, antropologa bomo imeli, kakšno vse je bilo delo, ker ste pač tudi kar čez nekaj organizacij šli v teh 10 letih, različne vloge so šle čez, mogoče v kakšnem delu se lahko kot antropologija vse znajdemo? Ja, se pravi, ja, nobena od teh institucij ni pač proglaševala mesta za antropologa, ampak se mi zdi, da so večinoma nekako prepoznali, da je to relevantna izobrazba za tiste pač službe, ki sem jih imela. Še ena stvar je tukaj. Jaz na začetku nisem mogla dobiti, v bistvu niti nisem iskala, ker je že pred selitvijo nekako bilo zelo jasno, da se to vrstne službe dobi samo po določenem obdobju ali brezplačnega oziroma neplačanega pripravništva ali prostovoljstva. Že tako, že z britansko izobrazbo,
še posebej pa kot tujec, ker zelo nekako malo cenijo kakršnekoli delovne izkušnje izven države njihove. Tako da sem v bistvu na začetku delala kot, kot neplačana pripravnica in prostovoljka, ampak v večjih teh organizacijah, kjer sem začela neplačano, se pa nekako pojavilo neko kratkoročno plačano delovno mesto. Se pravi, to se mi zdi, da je nekako, čeprav je sistem na marsikakšen način zelo izkoriščevalski, pa vsem nekako omogoča nekako ta preskok iz tega izkoriščenega položaja v malo manj izkoriščeni položaj. Kar se tiče same vsebine dela, sem pa delala predvsem v začetku, jaz sem že v začetku iskala aplikativno raziskovalne vloge v nevladnih organizacijah, ampak ni nič kaj dosti bilo na voljo. Sem mogla zelo nekako si ustvariti vloge in nekako pač izboriti raziskovalna, nekako raziskovalni element svoje zaposlitve. Tako da sem na začetku se ukvarjala s večjih organizacijah, sem se ukvarjala s koordinacijo drugih prostovoljcev, pa z organiziranjem, recimo delala sem več let v neki precej majhni lokalni nevladni organizaciji v Južnem Londonu, ki se je ukvarjala z begunci in migranti samo v tistem predelu Londona, kjer je bila locirana in so organizirali razne dejavnosti za otroke in potem deloma, tako se je začel, potem pa deloma tudi za starše razne oblike recimo svetovanja in tudi razne družbene dejavnosti za ženske. In sem jaz tam recimo vodila neko tedensko srečanje pač za te ženske in v okviru tega smo pa tudi razvili potem tudi podjetje, kjer so te ženske kuhale za razne prireditve ali pa dostavljale obroke. Se pravi, zelo, zelo, zelo aplikativno, zelo daleč od nekega raziskovanja. Sem pa tudi delala v večjih organizacijah, na začetku bolj na kratkoročnih projektih, kjer sem se ukvarjala z raziskovanjem. Se pravi, pri eni organizaciji sem delala na projektu, ki je raziskoval nekako zbiro zgodbe Afganistank, ki so se preselile v Veliko Britanijo. In potem na osnovi tega smo pač izdali knjigo teh zgodb in razstavo smo pač pripravili z tega, ki je potem potovala po raznih prizoriščih. Potem kasneje sem se pa ukvarjala tudi bolj konkretno z raziskovanjem. Se pravi, ta zadnja služba, ki sem jo imela, kjer sem v bistvu ostala 4 leta, je bila pa nevladna organizacija, ki se je ukvarjala z raziskovanjem duševnega zdravja. Tako da tukaj smo pa delali v glavnem ali evalvacije raznih projektov, ampak to so bile take, recimo prva pogodba, ki sem imela pri te organizacije, je bila za leto in pol in to je bilo za delo na eni evalvaciji. Se pravi, to so zelo obširne evalvacije, kjer smo se mogla recimo tedensko hoditi na različne projekte in pač opazovati, kaj se tam dogaja in delati intervjuje. Dela smo pa tudi v sodelovanju z raznimi univerzami, ker ena izmed stvari, s katero smo se ukvarjali, je bilo nekako raziskovanje z perspektive nekako uporabljanja nekako lastnih izkušenj duševnega zdravja in potem smo imeli in raziskovalce in razna svetovalna telesa, ki so potem svetovala tem univerzam, kako se lotiti pač raziskovanja. Se pravi, da smo pač tako dva različna vidika delali. In v okviru tega smo v bistvu tudi recimo par let zapored sem na UCL, ki je ena izmed večjih univerz v Londonu,
se potem šla predavati o tem, kako pač vključevati to življenjsko, izkustveno perspektivo, raziskovanje. So bile še druge stvari, ki sem jih počela, to je zelo tako hiter pregled, ker je bilo precej tega. Ja, ravno to je moje naslednje vprašanje. Ste v bistvu kar pri večjih projektih delali, pri večjih organizacijah. Kako pa se nekako, ste se navadili na to prekarno, kratko delo, ali je to tudi tak dodaten izziv skozi ta negotovost, kaj pa bo kasneje? Ja, jaz sem v bistvu zadnje dve leti in pol, ko sem bila v Londonu, sem jaz imela pogodbo za nedoločen čas. Tako da v bistvu ni bilo več te prekarnosti v tem obdobju, ampak enostavno nisem mogla več v Londonu ostati. Iz tako osebnih razlogov si nisem želela v Londonu ostati. Na začetku, ko je bila ta prekarnost, ni dobra stvar, seveda ni dobra stvar. Sem pogosto v bistvu imela, veliko teh služb je bilo tudi za pač polovičen čas ali pa še manj kot polovičen čas, tako da sem pač sestavljala različne službe. Tudi recimo sem poleg tega še neplačene zadeve počela, ker recimo, če sem imela neko službo, ki je bila v nevladni organizaciji, ampak recimo sem si želela več izkušenj nekak raziskovanja v aplikativnem kontekstu, da bi lahko dobila takšne službe, sem mogla povrhu teh parih neplačanih služb še kakšno dodatno neplačano, ki bi me peljala bolj v tisto smer, kar bi si želela delati. Tako da sem dostkrat tudi delala, recimo sem imela tudi obdobje, ki sem precej zaslužila, zato ker sem pač vzela vsak projekt, ki je prišel, pač, ki mi je bil ponujen. Ampak potem je to pomenilo, da sem pač bila povsem brez prostega časa, tako da seveda to ni nekak dolgoročen model, ki bi ga priporočala ljudem kot nekak stil življenja. A si mogoče kaj drugega mislila s tem vprašanjem že? Ne, ravno to, ker se mi zdi, da bomo nekako študenti kar vrženi bolj kot ne v ta sistem prekarnega dela, pač seveda, če kdo ne bo imel boljše sreče. Tako da, ja, tudi mogoče v enem od svojih prvih blog zapisov, ki ste ga pisala 2013, je bilo to, ravno to financiranje strani podjetja, ki je kot nek svoj lasten projekt za promocijo, če sem jaz prav razumela, ta pomoč migrantov uporabljal in vi ste pa potem prek tega delali to prostovoljno delo in pomagali v teh organizacijah in pri tem zapisu sem jaz dobila nek ta občutek, da je bilo to kot neko opravičilo pisa, da pač bi nekateri lahko to razumeli kot tako sivo cono, ali je to prav, ne, da se to za promocijo uporablja, sam hkrati ste pa pol vi ponudili to oziroma je bila ta pomoč v nevladni organizaciji iz tega lahko dana, ne, taka kot neka siva cona. Ja, glede tega konkretnega financiranja, ki ga omenjaš, mogoče v primerjavi s kakšnimi drugimi še zelo neproblematično. Se pravi, tukaj se je šlo za, v bistvu ni bilo direktno podjetje Vodafone, ima dejansko fondacijo, ki je samostojna organizacija in ta fondacija je financirala. S tem, da v bistvu je ta program bil tak, da je namen je bil, da pač omogoči ljudem, ki sicer so zaposleni, da si vzamejo par mesecev prosto iz svoje službe in postanejo prostovoljci v neki nevladni organizaciji po lastni izbiri. S tem, da seveda potem niso prostovoljci, ker jim je Vodafone pokril te stroške, ne, oziroma Vodafone fondacija. Tukaj še ni, nekako razumem, kaj misliš, je to nekako njihova promocija, ampak kar je zanimivo, oni niso postavljali nobenih pogojev. Ti si mogel poslati prijavo, kaj boš delal in če si jih nekako prepričal s svojimi argumenti, niso sploh gledali, kaj ti dejansko počneš.
To je bil sicer zelo nizek znesek, to je bila plača za ali polni delovni čas 2 meseca ali pa polovičen za 4 mesece, to je za njih zelo majhen znesek. Recimo pri drugih financiranjih je mogoče precej bolj problematično to, ker ti pač postavijo, kam už ti tem dosež. In sicer mogoče so te zahteve, kaj želijo, da dosežeš, marsikdaj povsem legitimni, ampak se mi zdi, da je tam potencialno lahko bolj problematično, če ti recimo sponsor projekta nekako postavi, kakšni ne bi bili rezultati tvojega dela. Ja, sej ravno to je bilo tudi moje naslednje vprašanje. Tudi v enem svojih člankov omenjate to, da je zelo, da je kar pomembno, kako nekako se predstavi projekt, seveda, ampak tle ravno ta problematika, a pol zmaga tista nevladna organizacija, ki ima boljši PR, če tako reče, ali tista, ki v bistvu pol ima rezultate. Ne? Mogoče kakšna tudi lastna izkušnja učinkovitosti nevladnih organizacij, kakšen dober primer iz vaše prakse? Ja, jaz bi rekla, da kar se tiče, kdo potem pač dobi financiranje, jaz bi rekla, da večinoma tiste organizacije, ki imajo najboljše ekipe za pisanje projektov, ampak to je pa konec koncev, se mi ne zdi bistveno drugače od financiranja akademskega raziskovanja. Še ena stvar, ki se je zelo poznala ravno v tem desetletju, ko sem jaz, oziroma 8 let sem bila, no, ko sem jaz pač delala v teh londonskih mladnih organizacijah, se je pa zelo poznalo to nekako umikanje javnega financiranja nevladnih organizacij kot posledica ekonomske krize. Se pravi, niso se rezala sredstva samo za državne javne usluge, ampak tudi financiranje nevladnih organizacij. Pogosto so ravno te najmanjše organizacije pač najbolj občutile to. In še pogosteje, ker precej teh organizacij, s katerimi sem jaz delala, so se ukvarjale ali z begunci, ali z ženskami, ali oboje, in nekako so te organizacije še bolj to občutile. Ne? Tudi recimo, polka sem delala, ta organizacija, za katero sem delala na koncu, ki se ukvarjala z raziskovanjem duševnega zdravja, sicer tudi ni bila zelo, zelo velika, je pa bila bistveno večja od večine organizacij, za katere sem delala prej, se je zelo poznala razlika tudi tega, na kakšne projekte smo se mi sploh lahko prijavili. Dobro, nekaj je bilo razlike tudi tem, da smo se pač bolj fokusirali na raziskovanje kot v drugih organizacijah, ampak čisto ti nekako odpre nek nov svet, ker recimo si ti finančno sposoben, da ti oni plačajo to še li 2 meseca potem, ko si ti začel projekt. Marsikatera druga organizacija pa, če ne dobi denarja naprej, enostavno ne more projekta spela. Se mi zdi, da še kar nisem odgovorila na vse, še nekaj je bilo. V bistvu sva nekako povzele, no, to je bilo prek zgodbe razdeljeno. Tako da najlepša hvala, bom prepustila besedo še profesorci, da še v zadnjem projektu kaj povemo. Super, hvala Eva. Mogoče sam še za konec tega sklopa o delu v nevladnih organizacijah, tudi sama sem imela izkušnjo dela v eni izmed nevladnih organizacij in sem bila dejansko precej razočarana nad učinki, skratka gre v bistvu tudi za neko birokratizacijo tega dela in v bistvu predvsem recimo v delu z begunsko populacijo ali pa posamezniki z migrantsko izkušnjo je dejansko bilo veliko projektov, ampak nevladne organizacije so se med sabo malo kregale za ta denar, poleg tega pa se je zdelo, da v bistvu ta denar bolj namenjen reševanju brezposelnosti pri nas, kot dejansko, da bi imele kakršnekoli resne učinke, a ne, na življenje teh ljudi. No, skratka, ampak to je pač moja izkušnja, ampak vem, ko so se tudi pogovarjali
Sva obe imeli kar nekaj frustracij z delom v nevladnih organizacijah, a ne, tudi zato, ker izhajamo mogoče iz tega akademskega, antropološkega sveta, pa če mogoče malo lahko tudi to reflektiraš oziroma poveš kaj več, kako si ti to doživljala in kako se potem soočati s temi težavami, s katerimi se bojo mogoče soočali tudi naši študenti, študentke. Ja, ena stvar, na katero sem v takšni ali drugačni obliki naletela na, se mi zdi, da v čisto vseh teh organizacijah je nekak ta kulturni esencializem. Mogoče še toliko bolj, ker sem pač delala glede na to, kakšne organizacije so bile to, ampak tudi recimo ta, ki se ukvarja z duševnim zdravjem, ki je bil fokus nekak bolj splošen, tudi tam. In ja, to je bila meni nekak zelo velika frustracija in pogosto sem, ker so potem tudi projekti pisani na tej osnovi. In deloma so pisani na tej osnovi z perspektive tega, kaj, na kaj bi se fundacije, ki to financirajo, odzvale. Ampak dosti je bilo pa tudi iskrenega, se pravi iskrenega pač kulturnega socializma. Recimo razumevanja, da nekak pogleda, da mnoge od teh težav, s katerimi se recimo soočajo begunke, s katerimi smo pač mi sodelovali, da pač velik del teh težav izhaja iz njihovega kulturnega ozadja in ne iz neke sistemske diskriminacije. In še posebej, če recimo, ko so se določene organizacije prijavljale na kakšno javno financiranje, seveda so izpostavile to, da mi bomo pač služili kot neki kulturni medijatori, da se bojo pač te ženske lažje integrirale, ampak potem v praksi so se pa zelo pogosto ukvarjali s tem, da so ženskam pomagali premagovati neke te birokratske ovire, ki jih je postavila ista ta državna struktura, ki financira to pomoč. Ne? Se pravi, v prijavo bomo rekli, da smo medijatori, zato ker ne moramo v prijavo reči, da ste vi sistemsko rasistični. Ampak dosti je bilo pa pač tudi iskrenega. Ne? In tudi recimo tle, ker mislim, da so dejansko te zaposleni v vladnih organizacijah to tako razumeva. Ena izmed res večjih frustracij v tej zadnji službi, ki sem jo imela, je pa ta prvi projekt, na katerem, ki je bila leto in pol evalvacije, smo delali evalvacijo v bistvu projekta, ki je nudil različne oblike pomoči za duševno zdravje, strani, tako, večinoma v okviru različnih skupin, ki so se ljudje podpirali med sabo. In to je potekalo po celi Angliji in Walesu in v okviru tega so bile financirane različne organizacije, da so pač te dejavnosti vodile. Ampak v okviru tega so tudi financirali, pač en izmed pač fokusov projekta je bilo, financiranje skupin, ki se usmerjajo kao manjšinske populacije. V angleščini oziroma v britanski angleščini temu rečejo black and minority ethnic. In potem, ko smo pač dejansko hodili, in predpostavka je bila, da pač se bojo v domačem kulturnem okolju počutili bolje in bojo lažje se pač pogovarjali v stvarih, katerih se želijo pogovarjati. Ampak potem, ko smo pač dejansko hodili po teh skupinah in delali fokusne skupine in intervjuje in razne druge zadeve, ja, sej do določene mere in za nekatere ljudi to dejansko bilo pomembno. Ne? Ampak za veliko večino ljudi je bilo pa pomembno to, da v tem okolju niso doživljali rasizma. In še posebej je bilo pa tudi, v okviru tega so bile določene skupine, ki so bile migrantske, ki je pa nekak najbolj pogosta ta pač neka deljena izkušnja, na osnovi katere so se pač prepoznali kot nekak
da pač imajo neko pač skupnost. Soočanje s tem migracijskim režimom. Je bilo to, in ker so bile pač to skupine, ki so se ukvarjale oziroma so se posvečale posvečale duševnemu zdravju, je tudi za veliko število teh ljudi največji vir teh pač problemov z duševnim zdravjem, ki so jih imeli, bilo ravno to soočanje s diskriminatornim migracijskim režimom. Tako da recimo to nekako mi je saj uspelo v poročilo spraviti, ampak koliko sem pa dejansko prepričala te ljudi, ki so pa pač to financirali na osnovi tega, da je to pač kulturno specifična pomoč, pa mislim, da je bil efekt omejen. Ja, zelo podobne izkušnje imam, tako da ne bi komentirala, ampak lahko se pa mogoče ustaviva pri temi, ki si jo zdaj omenila, pač rasizm. Skratka, v zadnjem času se precej ukvarjaš z rasizmom, ki si ga v bistvu zasledila v slovenskih srečanjih z Afriko, zlasti v 19. stoletju, ukvarjaš se predvsem slovenskimi misionarji, ki so bili seveda vpeti v vse širše mreže, in ki so tudi sodelovali v različnih tako imenovanih civilizacijskih procesih zunaj evropskega prostora. Pogosto namreč slišimo, in o tem smo se že enkrat pogovarjali, da pač Slovenci kot nek narod, ki smo bili vključeni v te velike imperije, smo bili na obrobjih, na periferiji, na marginah, pravzaprav ne moramo biti imperialistični in delno tudi ne rasistični, skratka zato, ker smo sami bili na nek način marginalizirani, se tudi sami na nek način izključujemo v bistvu iz te zgodovine rasizma, kolonializma, imperializma in tako naprej. Zdaj ta tvoj novi projekt, ki ga šele dobro začenjaš, se v bistvu ukvarja prav s tem, kako so v bistvu slovenski misionari, ki jih mogoče danes v družbi niti dobro ne poznamo, ali pač to boš tudi lahko odgovorila, se pravzaprav vključujejo v te imperialistične diskurze, ki so velikokrat seveda tudi rasistični. Hvala za lep uvod in povzetek. To je zdaj v bistvu, imam to srečo, da v tej službi, ki jo imam trenutno, ki se sicer fokusira na spolne politike in muslimane, da imam pač prostor raziskovati še pač druge teme, ki me zanimajo. In v bistvu, ja, se do določene mere ukvarjam z rasizmom, ampak predvsem se pa ukvarjam z rasizacijo. Se pravi s tem procesom ustvarjanja rasnih kategorij in tem, kako so potem pač aplicirane na različne populacije. Jaz sem nekako, mogoče če začnem, kako pač sem se sploh lotila te teme po raznih teh nevladnih organizacijah in pač raziskovanjem muslimank in verskega življenja. Jaz sem v bistvu že v enem izmed izpitu na magisteriju sva se z Jano Milovanovič ukvarjali z freak showi in živimi etnografskimi prikazi oziroma human zoos se včasih tudi imenuje v literaturi in nekak tem presečiščem freak showov in teh pač prikazovanj evropskih ljudstev kot pač skozi to perspektivo rasne drugačnosti. Jaz sem že v tistem obdobju, ker čist slučajno, in mi so delali v bistvu pregled literature tega, kaj se je dogajalo v Zahodnji Evropi in Ameriki. Ampak sem jaz čist slučajno kmalu po tistem naletela v slovanski knjižnici, so imeli neko mini razstavo zanimivosti iz pač njihovega kataloga in je bila neka novička o tem, kako se je v koncu 19. stoletja v Ljubljani ustavila neka nubijska karavana. In jaz sem si to takrat čistko zapisala kot zanimivost, ampak takrat izpit sva že končala in nisem imela časa se s tem ukvarjati. Potem sem pa
pred, mislim, da 3 leti zasledila v Budimpešti neko konferenco o živih etnografskih prikazih v srednji in vzhodni Evropi. Sem najprej čisto tako malo za šalo poslala Jani, lej, nekdo se pa le ukvarja tudi s tem, ker sem takrat bila še v Londonu in sem mislila, da niti slučajno ne bo imela časa, in potem me je spodbudila, da dejva se pa midi vsem prijaviti, ker sem pač imela zapis tiste novičke iz slovanske knjižnice, sem vedela, da nekaj bo vas, da nekaj obstaja, nekaj je bilo, kar še ni raziskano. In so potem šla na tisto konferenco, Ana sicer ni mogla nadaljevati pač s tem delom, ker je imela pač druge projekte, tako da sem sama se pa ukvarjala s to raziskavo. In je v bistvu glih zdaj te dni šla knjiga, kjer je zdaj ta članek objavljen, kjer v bistvu ja, nekako opišem, katere vse pač te skupine so se ustavile, večinoma na poti. Ni jih bilo veliko, se pravi, gledala sem obdobje 1880 pa do prve svetovne vojne, ni jih bilo tako veliko, bilo jih je pa več, kot bi pač ljudje mislili, oziroma danes sploh noben pač ne ve, da je to obstajalo. V veliki meri zato, ker je bila Ljubljana pač postaja na južni železnici in precej jih je prišlo z ladje do Trsta in potem šlo na Dunej, pa dostkrat se tudi navaja v časopisju, recimo končno postaja Amsterdam, Antwerp, Hamburg, in so se nekako spotova ustavljali. In to, kar je pa mene najbolj zanimalo, je, kako je pač to prispevalo k temu procesu rasizacije, kako so ta način pač uprizarjanja te pač drugačnosti oziroma drugosti, kako je to in vse to, kar je spadalo zraven, recimo predavanj, ki so nekako služila kot uvod predstavi raznih brošur in raznih pač časopisnih člankov, kako je vse to pač naučilo neko splošno občinstvo razumeti to različnost skozi perspektivo rase. In hkrati tudi, kako je skozi to perspektivo občinstvo samo sebe prepoznalo kot belo, na način, ki, na kakršnega se ni prej. In v tem staja v bistvu zelo, skoraj nič nisem najdela literature, ki se tiče tega v slovenskem kontekstu, par omem, ampak res tako dobesedno omem, ampak ko sem pa jaz iskala literaturo za to zadevo, za to raziskavo, za ta članek, sem pa pač skozi sem naletevala na te stvari o misionarjih, za katere sem sicer vedela že prej, ampak sem pač skozi nekako bistveno več obstaja v tem, tako da sem skozi nekako naletevala na to temo, ampak tako da me je potem tudi to začelo bolj zanimati. Ampak in zdaj se v bistvu šele začenjam ukvarjati s tem, ampak ena stvar, do katere sem pa že prišla tudi zdaj, ki mi je bila pa posebej zanimiva, je pa ta, predvsem ta sudanska misija in kako je to abolicionistično delovanje te sudanske misije, odkupovanje sužnjev v Sudanu, predvsem otrok, kako je to upletlo zelo tak širok presek nekega slovenskega meščanskega in podeželskega prebivalstva v trgovino sužnji. Se pravi, v časopisu Zgodnja Danica, ki je pač izhajal od leta 1848 naprej, v 50-ih letih je pač določeno obdobje, kjer v praktično vsaki številki se objavljajo pozivi za zbiranje prispevkov, ne samo za delovanje misijona nasploh, ampak konkretno za odkup sužnjev. In potem se objavljajo tudi spiski tega, kdo je doniral, in tam se vidi, kako široko je to bilo. Sicer to so bili nizki zneski, ampak se tam vidi, z katerih krajev so bili ljudje in kaj so bili po poklicu in da so bili to moški in ženske, se vidi, kako široko je pač segel ta pojav. In najbolj se mi, to sem že parkrat omenila, ker me recimo kdo sprašuje o tej temi, najbolj se mi je v spominu vtisnil, da kot en izmed teh donatorjev se pojavijo device iz Bohinja. Se pravi, res pač
globoko segel ta vpliv. Ne? Potem pa tudi to, da so pač nekateri izmed teh otrok pač bili poslani na Kranjsko. In niti ne samo te otroci, tudi nek drug misionar, ki je deloval, ki je bil iz Genove in deloval v Egiptu, je pošiljal in je odkupoval predvsem deklice in jih je pošiljal potem po raznih krajih, med drugih tudi v Ljubljano in tudi v Zagreb. Tako da to me zanimajo tudi te malo pač transimperialne povezave. Z druge strani me pa zanima to pač ta današnja glorifikacija misionarjev. Ne, ne vem, koliko pač mogoče že tudi poznate. V leta 2008 so v Knobleharjevi rojstni vasi so mu postavili kip, ki ga pač, pač upoda, precej pač velik, ki ga pač podablja vse njegove veličastnosti in pred njim pa stoji gol temnopolt fantak. Se pravi, kot simbol teh pač otrok, ki jih je odkupoval, ampak pač to, ne, to pač me zanima, kako recimo v tem obdobju, ko se podobni kipi po različnih koncih sveta rušijo, da se pač na Dolenjskem postavljajo. Ampak ja, to je pač zadeva, ki sem jo šele začela raziskovati, tako da bom marsikaj verjetno šele odkrila. Ja, v bistvu tudi to zanimanje, ne, za raso oziroma rasizacijo na tem območju, ne, centralne Evrope, vzhodne Evrope, tudi Balkanom nekako prihaja mogoče z zamudo, ne, ker smo bili prej precej bolj koncentrirani na te etnične, nacionalne razlike, tako da je to postalo zdaj nekako mal bolj tak trendi teren, kot bi se rekla, ampak skratka, absolutno nekaj, kar je treba obravnavati, ker je precej še manj kot tudi v znanstveni literaturi. Imamo na slovenskem tudi kar precej muzejski zbirka, ne, ki so v bistvu nastale kot produkt zbirateljstva misionarjev. Je tudi to nekaj, kar želiš obravnavati oziroma kako se v bistvu danes opredeljujemo na nek način do teh zbirk, ne? Skratka, imamo seveda etične zaveze in tako naprej, ampak si mogoče zasledila, če se pravzaprav problematizirajo te zbirke, ne? Tudi z vidika upoštevanja celotnega konteksta. Najprej bi se vrnila na tist, o čemer si govorila, preden si postavila vprašanje, ki si rekla, da se je pač raziskovalo to področje, predvsem to geografsko področje, predvsem z vidika pač etničnosti in nacionalizma. Se mi zdi predvsem ta, mogoče tudi te stvari današnje v okviru, oziroma kar se tiče misionarjev, je tudi povezava med obojem, ampak predvsem, če gledam ta zgodovinski del, s katerim sem se že ukvarjala in se želim še naprej ukvarjati, se mi zdi, da tudi dobro pokaže, kako te dve stvari nekako spadata skupaj. Se pravi, če se gledajo te procese rasizacije v 19. stoletju in preko teh stikov misionarskih, in ne samo stikov misionarjev, ki so dejansko potovali, ampak predvsem te kao odmevi doma, in potem te živinografski prikazi nekako pokaže, kako je ta rasizacija že ves čas bila del nacionalizma, kako ni nekako ločen, ne vem, balonček, ampak kako je že nekako neizrečen, ampak vedno integralni del nacionalizma. Samo je pa res to, kar si rekla, da se pač ni raziskovalo na tak način. Ja, kar se tiče muzejskih zbirk, moram reči, da vem, da obstajajo seveda in me tudi to zanima. To, kar sem do zdaj gledala, je bilo predvsem pač te zgodovinske vire in kar je bilo današnjega obdobja, sem pa gledala predvsem katoliške publikacije. Nisem se še toliko zelo posvečala tem. Kar sem jaz naletela, ni problematizacije v tem smislu repatriacije predmetov, ki marsikaj drugi obstaja. Videla sem, ne vem, če je še, ja, je še, vidim, da je tudi Tina Palajč z nami, mogoče bi ona znala to bolj odgovoriti. Ja, ne vem, Tina, se boš kaj oglasila? Ja, živjo, a me slište? Ja. Slišimo. Aha, dobro. Sem pa preko telefona, tako da kamera ravno ne bo dobro delovala.
Ja, v bistvu jaz se malo ukvarjam s tem področjem, ampak bolj gledam v bistvu obdobje gibanja neuvrščenih, torej mi je to obdobje v bistvu te zunanje politike Jugoslavije, ki se je povezovala z drugimi neuvrščenimi državami, mi je tisto, ki ga jemljem kot primarno in se v bistvu ukvarjam z vprašanjem, kako so tudi predmeti iz teh držav, ki so prihajali v bistvu takratno Jugoslavijo oziroma s podarkom v Slovenijo, kako so prispevali k ustvarjanju pravzaprav podobe o drugem oziroma vednosti o drugem. Mogoče naj povem, da je v tem kontekstu bil zelo pomemben etnografski muzej oziroma njegova na novo ustanovljena enota oziroma oddelek Muzej neevropskih kultur v Goričanah, ki je začel delovati že leta 64, 1964 in se je zaprl šele leta 2001. Tako da v bistvu v muzejskem okolju se, zdaj, ker mislim, da je bilo to vprašanje, se v zadnjih nekaj letih predvsem preko evropskih projektov ukvarjamo z tem vprašanjem, torej v Slovenskem etnografskem muzeju smo del zdaj že enega drugega takega projekta, kjer skupaj z drugimi etnografskimi muzeji iz bistvu cele Evrope raziskujemo tudi naše zbirke in jih v bistvu postavljamo mogoče v neke malo bolj druge kontekste, kot smo jih bili navajeni postavljati prej ali pa kot smo jih pač pri tem našem raziskovanju in predstavljanju postavljali prej. Ja, čakajte, kaj bi še lahko vam tukaj povedala, ker zdaj ful lahko govorim stvari, ampak da ne bom zdaj preveč časa vzela za to mojo pripoved, ker je vendarle Andreja danes gostja. Velja, Tina, potem bomo enkrat še tebe povabile nekaj gostjo, pa mogoče lahko malo bolj poglobljeno tem razpravljamo. Zdaj bi pa mogoče odprla prostor tudi še za kakšna vprašanja. Mislim, da smo z Evo Dagmar kar marsikaj izvedle, ne, in smo se v bistvu premaknile od raziskovanja do nevladnih organizacij in potem spet nazaj na raziskovanje. Tako da, če ima mogoče še kdo iz publike kakšno vprašanje ali pa komentar tudi, a smem jaz? Živjo. Ja, seveda, zdravo, Mateja. Hvala. Zdravo, Andreja. Jaz bi vprašala to, kar si zelo lepo prikazala, ko si govorila o tem delovanju v okviru raznih civilno-družbenih in ne vem kakih prostovoljskih organizacij. Tist primer iz, ne vem, nekega mikrolokalnega okolja, ko si izpostavila, kako ste v bistvu z ženskami, ne vem, zdaj, če sem narobe razumela, ampak skratka kuhale in skrbele, da one kuhajo in da potem hrano razvažajo in tako. In me v bistvu zanima, glede na vse, kar si pravila in kar ste v bistvu z Lenko se strinjali, kako neke birokratizirane izkušnje prostovoljstva, civilno-družbenih organizacij, mislim, skratka, ustvarjanje dela zaradi dela samega, ne pa dejansko zaradi pomoči tistim, ki, ali pa opolnomočenja tistim, ki jim je nekaj namenjeno. Tako, čist zanima me tvoje mnenje, kdaj si imela občutek, da lahko največ prispevaš ali pa največ narediš, ne zato, da imaš ti službo recimo, ali pa, ne vem, projekt, ali pa delo, ampak dejansko za tiste, kar te je, za ljudi, ki te je zanimalo. Zdaj so to muslimanke, ali so to, ne vem, neke druge skupine. In v bistvu tukaj, ko je bila tudi debata namenjena študentom, kako vidiš, ne vem, ta položaj sebe kot nekoga, ki skuša preživeti na trgu delovne sile, hkrati pa to, kar dela, da dela ne samo zato, da sam preživi, ampak da dela za tiste, zaradi katerih recimo nek projekt prijavljaš. Tako mogoče eno zelo glomazno pa naivno vprašanje, ampak pač ostale mi je ful v glavi, mislim, v mislih ta primerno mi je ostal, ko si rekla, ko so potem ženske kuhale in na nekem mikro nivoju skrbele zase in za druge recimo. No. Jaz bi rekla, da je bilo najbolj pomoč.
Ta projekt se mi zdi v bistvu relativno dober primer, ker nisem sicer to podrobnosti šla, ampak v bistvu, kaj smo v tem projektu delali, je, da smo v bistvu organizirali razna usposabljanja, tudi v smislu, ne vem, higijenskega minimuma, prav certificiranega higijenskega minimuma in raznih drugih usposabljanj, ki so bila potrebna za to, da smo pač to podjetje nekako postavili na noge, ampak ki so pa ženskam omogočala, da so bile bolj zaposljive drugje, ker so imele pač te določene pač kvalifikacije in delovne izkušnje. Drugačko na splošno se mi pa zdi, če gledam te nevladne organizacije, za katere sem delala, je pa še najbolj koristno delo, kjer ga jaz osebno nisem počela tako pogosto, ampak je bilo pa še najbolj koristno svetovanje, ko je nekdo imel neko konkretno birokratsko oviro, imel svetovalca, ki mi jo je pomagal razrešiti ali pa ki ga je spremljal po raznih uradih. Da se mi zdi, da se je tam še najbolj nekega konkretnega rezultata poznalo v primerjavi s tem, da so pač kontrastu s tem, da so ljudje pač vodili projekte, zato da so sami bili zaposleni. Ne? Pravi taka neka vloga medijatorke, recimo, tako znajdeti se v birokratskem ali pa še kakem drugem sistemu, recimo. Ja. Okay. Hvala. Tle imam mogoče še jaz eno vprašanje, ki smo želih pri tej birokraciji. Če ste kdaj imeli ta primer, mogoče ta vidi, kako težko se že mi znajdemo vsem v temu, kaj šele nekdo, ki je mogoče malo manj usposobljen kot še ena ovira tega, kako te ja, pač cel sistem zatira. Tako, se je to večkrat pač pokazalo kot neka ta stop point, pa se ne da iti mimo. Lahko še malo razložiš, kaj ne vem, če razumem točno. Če že mi kot recimo izobražen človek, ne, ki je pač v tem sistemu odraščal, ok, vi mogoče ne v Angliji, ampak pač poznamo ta birokracijski sistem do neke mere, če že mi te ovire, če že mi večkrat naletimo na te ovire, kaj šele nekdo, ki na novo prihaja in pač se sploh ne spozna na ta sistem. Pač je tudi sam sistem neka taka velika ovira za vse nas. Ja, seveda. In to je to nekako povezano s tem, kar sem prej, o čemer sem prej govorila, ko sem govorila o teh podpornih skupinah, ne? Da za marsikoga je bil to tisti glavni vir duševnih težav, s katerimi se je pač soočal oziroma soočala. Ja. Mislim, to je eden izmed večjih problemov, s katerimi se soočajo nasploh migranti, ključno z nami v takem kontekstu, so ravno te birokratske ovire, ki so doskrat, ki so včasih nenamenske, doskrat so pa prav namensko take, kot so ravno s ciljem izključevanja. Še kakšno mogoče vprašanje oziroma komentar? Lahko dvignete roko, lahko pa kar spregovorite. Ok, kot kaže, vprašanj ni več, očitno smo bili kar dolgi, no. Skratka, mogoče še za zaključek, jaz tako bi v bistvu, oziroma kakšne nasvete bi mogoče dala študentkom in študentom, ki zdaj trenutno študirajo antropologijo, etnologijo na prvi, drugi stopnji, je nekaj tazga, kar bi v bistvu, če bi se mogoče vrnila nazaj v ta študentska leta, kaj drugače naredila, se ti zdi, da bi kakšna znanja v bistvu želela pridobiti že v teh letih študija, skratka, tvoji napotki za uspešnejše soočanje z življenjem po študiju. Ja, jaz bi svetovala, da pač, če vas zanima to vrstno delo v nevladnih organizacijah, da že med študijem začnete kaj početi v tej smeri. Sicer ne vem, kakšna je trenutna situacija v Sloveniji glede teh
pač prostovoljskih mest in kakšna, se pravi, kakšen tip prostovoljskih mest obstaja oziroma teh pripravništev. Ampak ja, si boste pač prošparali čas, če boste že zdaj si nabrali par tih izkušenj. Ok, hvala, to je edini nasvet, torej. Ne vem, ako kaj konkretno bolj zanima. Očitno ne, očitno so že utrujeni, danes je bil kar dolg dan, mi smo tudi zjutraj začeli dan s kolegijem, tako da je mogoče malo zmanjkalo še energije za dodatna vprašanja. Skratka, če kdo želi, seveda lahko tudi direktno kontaktira Andrejo po mailu, če ima kakšno vprašanje, ki je pač povezano ali s tematikami, ki jih zanima, ali pa mogoče s čim drugim življenjem v Pragi ali pa njenim raziskovanjem, kakorkoli že. Hvala vam vsem, predvsem pa seveda Andreji, ki ste bili z nami, predvsem vsem ostalim 32, ki ste še tu, vključno z nami. Hvala tudi Evi pa Dagmar za sovodenje tega pogovora, pa Sari za organizacijo tega snemalnega dela, pa seveda Mirjam za organizacijo Šmitkovih večerov. Tako da imejte lep večer in se vidimo na naslednjem Šmitkovem večeru, ko bo gostja, če se prav spomnim, Liza Debevc, 4. januarja, če se prav spomnim.